Poglejmo si proces, ki vam je verjetno dobro poznan. To je tipičen proizvodni proces. Prva faza načrtovanja izdelka je izdelava koncepta novega izdelka. Oblikovalci na osnovi idej skicirajo različne oblikovne variante izdelkov, na podlagi katerih dobimo dobre zasnove izdelka. V teh zasnov je lahko tudi več. Zasnove novega izdelka na to pregledujejo različni oddelki v podjetju, ker je eno od bistvenih vprašanj, ali bo ideja preživela proces načrtovanja, se zidejna zasnova izdelka med prvimi srečajo konstrukterji. Temu prvemu delu proizvodnega procesa rečemo načrtovanje in pravzaprav gre za stalen razvoj spreminjanja prvotne ideje. Kako bo izdelek videti, ali na kakšen način ga bo uporabnik uporabljal? Na začetku te faze dobimo rezultat v obliki končne ideje zasnove, torej določene so oblike in funkcije izdelka. Po določenem času oblikovalci to dokončano idejo zasnovo, spremljajočo dokumentacijo podajo preko zida naslednjemu oddelku, konstrukciji ali inženiringu, in na tem mestu se začne dejansko združevanje oblike in funkcionalnosti izdelka. Sliši se enostavno. A ponavadi je to predvsej naporen proces, ker inženirji, in načrtovalci ali oblikovalci redko uporabljajo isto programsko premo. Pogosto se zgodi, da morajo konstrukteri ponovno zmodelirati izdelek, da lahko z njim sploh začnejo delati. Tudi komunikacija preko zidov med oddelki je pogosto težavna. Načrtovalci so pri iznovanju ideje sprejeli veliko pomembnih ali manj pomembnih odločitev glede videza izdelka. Naprimer, izbira vrste plastike ali določitev za okriljenosti neke ploske. Konstrukterji pa nimajo učinkovitele načine, da bi ugotovili, katere odločitve so vitalnega pomena za sam izdelek in katere lahko spremenijo, da idejna zasnova pripeljejo do izdelka v realnem svetu. In tako si načrtovalci in konstrukterji večkrat podajajo izdelek in izkaže se, da dokončna idejna zasnova ni bila čisto zares dokončna. Seveda je to idealiziran, poenostavljen primer. Generični izraz inženiring oziroma konstrukcija dejansko pod seboj združuje različne podskupine, kot so strojniki, električari, strokovnjaki za materijale in tako naprej. Nere da imajo omenjene skupine težave pri izmenjavi podatkov z načrtovalci, natanko enake težave imajo tudi pri medsebojni komunikaciji. Očitno je, da je tak proces daleč od idealnega, ampak na ta način dela veliko podjetij. In če smo realni, imajo pri tem načinu dela pregrade med oddelki svoj smisel. Predstavljate si, kako bi bilo, če bi konstrukteri začeli delo na napovdokončani zasnovi izdelka, za katero je že v začetku jasno, da bo čez en teden zastarela. To bi bila velika izguba časa in denarja. Razen Razen, če bi obstajal nek način za urejanje, revideranje in sooporabo vseh podatkov, ki bi zajemal spremembe v realnem času, ki bi zružil, zrušil zidove med oddelki in omogočil sodelovanje med njimi na enotnem modelu izdelka. Načrtovanje, konstrukcija, proizvodnja in tudi marketing. Vsi bi lahko prispevali svoj delež. In tak način dela omogoča auto-desk volt. Nudi varno in koordinirano izmenjavo vaših idej preko celotnega procesa nastajanja izdelka. Vse odločitve, ki prispevajo k razvoju izdelka, se dokumentirajo in shranijo na osrednjo lokacijo. Zamislite si proces, o katerem smo govorili, le da je brezidov. Dočatovalci pričnejo s skiciranjem začetnih zamisli in medtem lahko konstrukterji že vidijo njihove ideje. Tako lahko začnejo z reševanjem podrobnosti, kot so tolerance, Tipe materialov in podobno na istem naboru podatkov, s katerim medtem delajo v oddelku za načrtovanje. In ko se zasnova spremeni, se ta sprememba dokumentira in shrani. Obenem so obnovili tudi konstrukcijske risbe, orodja, simulacije in vizualizacije. Autodesk Vold postane enoten veru vseh podatkov za celoten proces izdelave izdelka. Na ta način se vse ping-pong med oddelkom za načrtovanje in konstrukcijo, ki je prej lahko trajalo tedne, dogaja v realnem času. Ni pomembno niti to, ali sta oddelka en zraven drugega ali na različnih celinah. Načrtovalci začnejo razmišljati in predvidevati kot konstrukteri in obratno. Znotraj konstrukcije lahko strojniki in električari delajo na različnih področjih projekta sočasno. Programme lahko naledi program za robota, še predem je ta sploh izdelan. Vidite lahko, kako se lahko celoten proces drastično pohitri. Pri tem je zavedena celotna zgodovina sprememb. Kosovnica se obnavlja v realnem času in lahko da zainteresiranim natančen pregled nad stroški. To je kratek opis tega, kar vam omogoča Autodesk Vold. Pomaga vam, da predstavite svoje izdelke trgov v krajšem času in kaj je najboljše. Naš črtovalcem, konstrukterjem in ostalim upletenim v proces izdelave novega izdelka je najbolj všeč to. Ko kupite in implementirate autodesk Volt, se ta popolnoma integrira v uporabniški umestnik autodeskove programske opreme, ki jo že uporabljate. Zato vam ni treba bistveno spremeniti vašega načina dela. Še nekaj besed za tiste, ki si postavljate vprašanje, kako dolgo traja upeljava autodesk Volt v naš proizvodni proces. Za zagon volta je potrebno malo časa. Samim delom lahko začnete praktično takoj po namestitvi. Postavijo se vprašanje, zakaj vsi ne uporabljajo volta. Mnogi ga, auto desk volt uporablja tisoče podjetij z področja potrošniških izdelkov, industrijske opreme, gradbeništva in avtomobilske industrije. Ker kot ste videli, auto desk volt je več kot običajno urode za nadzor nad podatki. Je način za preoblikovanje vašega proizvodnega procesa.